FBI pa gleda bajto. Jaz sem gor je pisal pohištvo. Ja, okej. Drage poslušalke, cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni v 145. epizodi podcasta Glave, podcasta za legitimno preživljanje prostega časa. Danes, ko vsi uživate v sončku, vsaj predvidevam, da ste taki fani, da poslušate takoj, ko to vam pride, ampak glede na to, da bo to prišlo ven enkrat bolj pozno popoldne, verjetno sončka ni več, tako da smola, jaz uživam v sončku in mi je kul, Tomo je pa itak v Apparatus World Headquarters, kamor sonce ne posije, tako da obstaja pravzaprav tudi kar nekaj novih frazemov, ne vem, če jih uporabljate. Jaz sem zanj skozi Mahačičem govoril, da jih bojo dali zdaj v ta sprotni slovar slovenskega knjižnega jezika, ne, recimo, katere kaj na živce rečejo, zatlač si to v Apparatus World Headquarters. Tako da ja, slovenščina živi. Ja, depresivno je, da je to res. Jaz imam pa na široko razprte zavese iz... Tako, če bi ljudje vedeli, v kakšnem trezorju jaz vse to snemal. V glavnem, pridite v Discord, povezava je seveda v zapiskih, pač pridite, pogovarjamo se, norce se delamo, res je fajn, preberite si pravila, da bomo prijazni en do drugega in pa res, pridite v Discord, Apparatus klub, to je ena stvar. Druga stvar, Apparatus.si pošiljnica podpri, hvala vsem, ki ste že poklikali, hvala vsem, ki boste, res to prav pride, ne samo, da prav pride, če bo tega dovolj, bova tole res delala v neskončnost praktično, dokler eden od naju ne umre, to sem te zdaj kar... Ali pa ne nehajo snemati filmov o hitrih in drzih. Nekaj, pri FX, ta desetka ima že nek tagline, it's coming to a close, nekaj, tako da ne, bova delala tudi, če ne mi spoilate že, ne mi spoilate, prosim. V glavnem, podprite, zdaj se da to narediti brez PayPal računa, rabite samo kartico, pa tisto, kar se meni res zdi dosti genialno, lahko komu dejansko darujete to podporo, tam je link, da podariš in klikneš in daš to človeka, mail noter, plačaš in v bistvu si mu podaril to podporo, ali pa zase. Lahko pa tudi koga drugega nafehtate, da podpre za vas. Tako. Recimo, napišete mail, draga babica, zdaj, ko sem ti končno inštaliral Windows XP na tvoj laptop, ki sem ti ga kupil po spletu, te lepo prosim, če mi vrneš uslugo in me naročiš na Glave Goldinar. Rad te imam, tvoj Aljaž. Aljaž, očitno si Aljaž. Zdaj, mislim, lahko tudi, če vam ni Aljaž ime, ne, to naredite, samo dajte pa svoj ime, prosim. Okay, to mogoče. Je pametno. Ne se zmotiti, tako kot sem se jaz zmotil v prejšnjem delu in me je pa programer na Twitterju lepo opomnil, namreč vmes v zanosu trenutka sem pomešal dve imeni, ki sva delala nekaj, ki so se delala norca kot športni prenos, ne, da zgleda, oziroma celo balet, ne, sem hotel omeniti Jolando Bartole in mi je iz ust avtomatično skočilo ime prevajalke Jolande Bloker. Tako da zdaj tisti, ki ste se praskali prejšnji teden po glavi, oziroma pred 2 tednoma po glavi, kaj za vraga je bilo to, ne, mišljena je bila Jolanda Bartole, ampak vem, da ste bili tako vsi pravzaprav, tudi če ste narobe slišali, ste prav mislili, tako da... Tudi če ste narobe slišali, ste prav mislili. Da, jaz mislim, da so ljudje vedeli, kaj sem hotel povedati, čeprav sem se zmotil. Ja, vsem prizadetim se upravičuješ, v glavnem. LP Aljaž. Aljaž, to je vseeno Aljaža preval. Pa še ena stvar, ljudje, ki ste podprli prek PayPala, večina, res velika večina, se vas je že presedlala na ta novi sistem. Zdaj so pa še 3, in zdaj vas bom še imel. To ste Tadej, Anja in Klemen. Za Boga, prosim, predstavite se na ta nov sistem. Zdaj ste pogruntali sistem. Če hočete, da vas midva po imenu omenjava, ne se predstaviti. Dokler ne boste predstavljali, vas bova vsakič omenjala po imenu. Ne. Prosim, ne. Vi ne razumete, jaz sem sam svoj računovodja, meni to že tako stresa povzroča. Prosim, prevekslite se, ne poslušati Pižanca. Ker je ta intro že spet predolg, Pižanc. Pojdiva
na današnjo temo? Ja, neč, gremo direkt v Dominikansko republiko in se človek vpraša, dobro, da je Dominik, dobro, da je Dominik, da smo lahko šli v Dominikansko republiko. A veš, zdaj mogoče mu je kdaj kdo rekel, vato loko, ne, in bi pa bili v Vatikanu ali pa v Škofji Loki, ampak smo bili pač v Dominikanski republiki, kjer Domen in ekipa kradejo govorivo in o moj bog, koga vidimo za volanom ta drugega avtomobila. Mene je to zdaj presenetilo in se bo čak. To je zdaj, torej on je še živ, to se dogaja pred prejšnjim filmom, meni so se že, časovnice ne, in tukaj pač zdaj ne, pač Fast and Furious je prequel sequela. Tako. Se strinjaš? Ja, se strinjam in tisto, kar je meni noro, je pač ful je dober, kako je Han pač kar tam in zdaj tako, kva se to zdaj dogaja, ampak le vidiš, koliko so imeli ljudje radi ta lik, da so že spet ga upeljali noter, ne? Plus, tisto, kar zdaj tako, pojavijo se ti 3 avtomobili, že spet se mal spomne na tisto prvo sceno iz prvega filma, ne? Kjer tudi ropajo tovornjak. In pa kle, vmes malo v ekspoziciji povejo, ne, tukaj je pa gorivo zlato, ne, in zdaj moramo to gorivo krasti in vse to. To je zelo aktualen film. Jaz bi rekel, da kar se aktualizacije tiče, zdaj tukaj, ko se delam to razpredelnico, iz katere potem naredim končno oceno, pri aktualnosti 11 točk od 10. Ja, ker benzin res ni poceni. Glavno, ampak zvezda tega prizora, Pižanc, zvezda tega prizora je samo en človek. Samo en človek je zvezda tega prizora in to je šofer zunaj iguano. Ja, a pa si ti videl, mislim, meni je model isti Vlado Novak. On je gajaš iz petelinega zajtrka, ki ga je Severina čist dala na čevelj, se je tudi on preselil v Dominikansko republiko, ker je rekel, tam Prekmur je preveč ravno, jaz rabim spremembo in zdaj fura tovornjak. Ja, Kaj veš, mogoče bo pa zdaj tudi Đuro naredil, ne, Nabršnik je, ne, Nabršnik je, ja, mogoče bo Marko Nabršnik naredil pol Fast and Furious 11, Gajaš Returns. Zakaj mi bo res full redo? Zato, ker sem se pa spomnil, vse mi je bolj sveže v glavi, ki jih pač bolj skupaj gledam te filme. Ne? In se pa spomniš unga modela, šoferja iz prvega dela in bo res en tak zelo brezvezen model. Nič ni bilo. Kje imaš pa modela, ki ima iguano in pol fucking skod z iguano iz turnaka. Jaz sem plosko zraven skoraj. Tok dober. Tok dober. Res ne vem, zakaj. Zdaj, ko vidim, ki si v zapiske dal, ne, da u nas tekočim dušikom, ne, na mesto nosa, ne, šprica, mi je v bistvu, da se oni to res imajo na zalogi, ne, v bistvu. Ni toliko čuden, da ima ona ruzak z dušikom, da lahko tam tolče po tistih sklopih med prikolcami, ne. A ti nimaš enkoli ruzaka z dušikom s sabo? Ker zvečer na Metelkovo pa ti dajo to papir. Veš pa ga moš pa malo pošpricati, da se zaposledi. In pa sam prelomiš tisto zmrzneno piksno, veš, in imaš 2 kozarca in ki je toliko hladno, pa tudi ne čutiš, ko si zarežeš v ustence in ti krivan teče, ne, ko se s piksno porezal. Tako da, it's a win-win situation. Mislim, da se tam bolj prelepaš, če me ne vprašaš. Tako da, ne vem, bi jaz rekel. Ta scena je zelo v redu, zelo je Fast and Furious, že spet nekaj kradejo, že spet se nekaj dogaja, Domen je nazaj. Spet se nekaj zatakne. Tudi tako, dobesedno in ne. Mislim, dejansko, kar se tega tiče, res zelo super prva scena. A si, ki je ruknil, ki vidiš tovornjaka, začne dol frčati, po bregu nazdal, a si nisi zaželel, da si rekel pismo, zakaj niso tamle pred črnim kalom, ker tam imajo pa pravno odstavni pas narejen ravno za to priložnost. Ja, veš kaj meni tudi smešen, da iguana men, ne, kao se ful bori, ful da gas, pa kao, o moj bog, ovink. Tako, tega nisi ve. Pa res? Ovink je, kaj bom pa zdaj naredil? Tok dober, ta človek je res. In še eno stvar imamo, Domen je definitivno preigral veliko enih arkadnih iger, ki se prav vidi, ki se kotali v nacisterno proti njemu, frame šteje, frame na CRT-ju šteje. Ja, res je. Ja. To je zdaj, to ti bom, ne da ti spoilam, to res ti ne bom nad spoilam, ampak ta scena, tudi s to cisterno,
To je zame Fast and Furious. Zato je meni resmo ta prvi film, ki je tudi to, se mi zdi res cool. Veš, kot dvojki v bistvu jih prelisičijo z več avtomobili, pa ejecto sito, whatever. Ja. Veš, klepa dejansko pač ropajo spektaklje, pa že spet je Justin Lin, režiser, pa to, kar si rekel, Dominikanska republika, ful mi je všeč, ker je velik te neke muske, južnoameriške noter, ker res da tako, veš, jaz jo ne slišim doskrat, no, ker nisem niti fan tega, ampak res da tako lepo teksturo dal samo skupaj, no, tako bom rekel. Meni je to zelo všeč. Ker se mi zdi, da je tega dosti premalo, ker smo več ali manj bombardirani s tem ameriškim popom in pol karkoli odmik in klej je tudi ful. Je kar mal usporednice čez vse filme, sploh pa seveda na najn omiljeni band Teriyaki Boys, kjer sva mi dva. Ja. Se tukaj moramo se zdi reči, zdaj, ko si rekel, da to je to Fast and Furious, vse to je. Zdaj sem se že naučil po 4 filmih, da zgodbe glih nimam kaj za pričakovati. No? Da zdaj ni neka stvar, razen par, bi rekel, lepih, precej plitvih moralnih naukov o družini, prijateljstvu in zvestobi, ki jih dobiš. Ja. Ampak drugače pa tako zelo generično. Pač zdaj, če je dober, če so te dirkaške scene dobre, je super, drugače pa ne. In tukaj je bilo, mislim, se vam prišla, da te stvari zelo dobre in tudi ni toliko sklopk, Ja. Ni toliko sklopk, tle se že dobro. Čeprav sem rekel, jaz bi si kupil en kliker, čakaš, kaj pritiskaš, kaj ima folk zaštet, obiskovalce pa kaj, in da bi vsakič, ko pokaže sklopko, da bi kliknil, pa da vidimo pod. Verjetanje, misliš, da obstaja to? Imam idejo, ker glih nas je en prosil za nagradno igro. Mislim, na Twitterju je Aleksandar napisal, da naj pozdravlja, da jaz pozdravljam ljudi v prihodnosti, ker trenutno posluša Glave iz 2020, Anže gleda Potterja, ker sem rekel, da če to poslušate 2024, ne morete sodelovati v nagradni igri in Aleksandar misli, da si taka obletnica zasluži svojo nagradno igro. In evo, to je to, imamo novo nagradno igro. Zihar je kje na netu, poište, ali pa sami štejte, kolikrat pokaže sklopko v Fast and Furious, se pravi v Hitri in drzni 4. Ali, ne vem, pošljite do naslednjega snemanja, se pravi do 15. Februarja, pošljite to na anzeafnaaparatus.si in to je to. Mislim, zdaj, če ne veste še, kaj boste delali za Valentinovo, mislim, da je to genialna ideja. Pejte, rečite svojemu partnerju, svoji partnerki, a bova pogledala Fast and Furious in bova štela, kolikrat je sklopka, in če potem ostane z vami še zmeri, dajte jo poročiti, če vam pa reče, kaj s tabo, ti sprfuknen, pa je pa sploh. Pa je pa to oseba, ki vas resnično ljubi in vam hoče samo dobro. Tiska pa bo to naredil, pa poslal bom pa jaz, podarim eno knjigo podpisano. Odlično. To se pravi, kdorkoli pošlje, če se vas več nabere, enega žrebava, dobi knjigo od pižamca. Ja, koliko prizorov, kadrov sklopko je noter, ne? Ampak zdaj deva reči, trenutno sva dala denar na nočno marico, zraven sva dala križ in greva v LA. Res je. Brane laufa, je v Rekelcu. Jaz sem sam tole nekaj rekel, pač ta woke ideologija je šla predaleč. Zdaj v Fast and Furious ne smemo imeti več dirk z avtomobili in imamo pregone na nogah. Hvala Greta, res najlepša hvala Greta. Ja, ampak en moment je v temu pač lovu, ne bomo tako rekli, pregonu, ki je res super, ker model spleza čez ograjo tam mrežasto, pa se brane zaleti v ograjo mrežasto, tako da po tleh pade. In sem tako, to je v redu akcijski film, to je super koreografija, ne? In se mu, tako, moram reči, sem zelo zadovoljen, tudi fake out, ko gleda model s pištolo v okno, ne? Pa čaka, še bo brane čez preleto, pa brane na tista drugega okna. Kar genius. Tako da moram reči, da kar se tiče otvoritvenih scen, je tale 1-2 udarec, Doman in Brane kombo je kar izjemen. No. Mislim, tle bi James Bond bil ubil za take intro prizore. Ja, se strinjam, jaz mislim, da je res dober. No. Mislim, se on dejansko ubija, ker ima license to kill, ne? Tako. Drugač pa, tisto, kar je meni všeč v tem filmu, ki se mi zdi, da je dosti boljš narejen skozi montažo ali pa sam čez pripovedovanje, je, ko scene preskakujejo zato, da nam nekaj povejo. Ne? Se pravi, to zleti, pa kako
v bistvu Domen zve, da je Leti pač umrla, a ne. Jaz to kar nekako vse kupam, on tam pač gre, pa je pa tako je kar preskoka, veš, da je on v Panami, pa mu telefon zvoni, ne, pa ga Mija kliče, pa mu pove, on to zve, o moj bog, valjda, zato sem pa vrnil. Tudi super mi je poluna scena, ki so FBI valjda takoj na pogrebu, ne, in gledajo, kje je, pa je pa on. Oni so malo bolj nadaleč, on je pa res nadaleč, ti smo tako dosti smešen. No. Tukaj misliš, da so oni prišli čakati Dominika, v resnici pa pol na koncu, veš, ne, da so zaradi nečesa drugega bili tam. No ja, mislim, se prepleteno je, ne. Se tako, kot si rekel, da je slaba zgodba, le proti, tako rekel, proti dvojki pa trojki, a ne. Kar se tiče trilerja, ali pa je to v redu, je to res dobro, no. Veš, trojko, se pravi, kot so takrat rekla, meni druge stvari rešijo, kot zgodba, a ne. Dvojko je pa več taka, ki je. V glavnem. Ja, bromance. Ja, ti si res slabo. V glavnem, ja, potem Domen gre seveda tudi pogledati, kje je Leti umrla in tam nekaj najde. A je ti s tebe prepričal? Ker jaz moram reči, da sem imel v spominu, kako je to neumen. Zdaj se mi je zdel pa ta moment, da unma nitromet ali karkoli ima že v avtu. To že kaj je nitromet, ja, to je prvič. Ne. Jaz nisem šel googlati, a to res obstaja, ali je to nekaj kot anoptenium. Ja. Ampak pač veš, če je meth, noter je slabo, razen če je meth od meni. Tako. Drugač pa kuj, kaj meth noter je slabo. In jaz prav predstavljam, ta avto pa fura nitromet in si predstavljaš pol, tako kao v Karsih je na avto, ki je tam ves nađankiran, rjast, ki se luže na vrata mu že manjkajo. Ja, brez zob. Tehta. Ja. In pa tlema ta beautiful mind moment, ko on je tam in pogleda črte in on vidi, kako se vse, in spet imamo tako kot v začetnem prizoru, spet avto se kotali skozi zrak, ne, tako je neka ta tema tega kotaljenja skozi zrak, tako kot imaš v Braveheartu freedom, ne, imaš v Fast and Furious, se pravi v Hitri in drzni 4, imaš te avtomobile, ki kolobarijo skozi zrak, so vrtavke. Ampak veš, kaj je meni zelo všeč, ker v bistvu polka se zgodba naprej razvije. Ker Brane, ne, vedno bolj postaja kriminalc, ne, hkrati pa tudi Domna malo približajo, ne, glih s temi nekimi sposobnostmi, ne policijskimi, veš, da pride, pogleda sceno, ugotovi, kaj je, on ga mu dela zaslišati, ne. Kaj mu je tam naredil z uno mašino, kako jo ustaviš, kakšne roke mora to imeti? Ja, on je spustil, mašina je težka, vidimo, zmerijo po 2, dvigujete, ali pa še več, pa še jo imamo. In on mašino spsti v prosti pat in pf, točno na 2 mm od modelove glave. Ti je očitno tudi mojster fizik. Ja, ti se karemsko. No. Pa, ja, okay, ti Mijo pač kao areterajo. Un je meni všeč, ta igralec je meni zelo dober, ki igra tega FBI agenta, ne šefa. Stane ta. Kaj v Stasicki, ne, jaz sem Stanem, če že vse. Pa prosim, Mija je Maja. Mija je Maja, dajmo biti dosledni pri Sloveniji. To je tako, kot bi bral Gospodarja prstanov. Okay? Maja, pa Stane. Stane, pripelje Maja noter, pa jo pol Brane odpere in ima sta tam že spet ta pogovor, a si ti, ne, dober človek, ki se pretvarja, da je slab človek, ali si slab človek, ki se pretvarja, da je dober človek, ne. Ampak zelo je v redu, ker dejansko pač Brane reče, ne vem, a veš, dobri dialogi so mi, no. Ni tok, se strinja s tabo, da so te zadeve zelo plitve po svoje, ampak tako bi rekel, v B ali pa v C produkciji bi bile slabš napisane. A veš, kaj mislim, klepa v bistvu plitvo, ampak dober napisan. In se mi zdijo res te dialogi, se zelo strinjam. No? Tudi strinjam bi se, da so mogoče pocen, ampak dejansko so pa dialogi tako fajn napisani, da si tako, cool, zmenen, gremo naprej. In še ena stvar, ki mu reče 5 let, it's been 5 years. Ne? Ja. George R. Martin, 5-letni preskok je možen. Ja, se lepo si to povedal. Če bi George R. Martin gledal Fast and Furious 4 tam okoli leta 96, bi imel že ne samo Winds of Winter, ampak tudi A Dream of Spring že napisan. Ja, najbrž bilo že. Mi da bi že vse posnela, v bistvu. Pa Romana ne omen, a spogruntal, Roman kada ne obstaja. Tudi, a veš, kaj tam je reče, kaj je bilo, zakaj si ga spustil, ja, spomnil sem se na te, ni bilo, ne, kako sem te pustil, evo, tukaj, zakaj si ga spustil?
ker sem se spomnil mojega badja iz otroštva. Ne vem. Lej, Ne, Roman si ne zasluži tega. Roman je dober človek, Roman je super prijatelj in si ne zasluži, da ga pač takole gosta Brane. sam počakaj. V glavnem, pol imamo pa ta moment, kjer unga parka iščejo, kjer je stane dost rasistne, to je brez veze, ampak dejansko Brane najde njega. Meni se zdi to kar prepričljivo. Prvo vse pogledajo, unamo govori avtomobile in pa mu reče, Nissan 230 illegal mod, zakaj pa je ta, ker tega bi jaz imel. Me je to kul, pač policaj razume street racing, gremo in ko Brane pride, kaj je pa Domen že tam in mu dela pač mirno obvešč čez okno. Delno defenestracijo. Tako je, ti se vem, ker kul. Pa všeč mi je to sem v filmih že videl, ampak ne vem, če nisem to prvič kle videl, ko v bistvu ga spusti ga, tako da se model obes, valjda Domen ve, da nav padel dol človek, ne. Ampak tisto, kar mi je všeč, ker mu to da, v bistvu, da Brane tu nekaj zadela, da lahko Domen spizdi. Ti se mi zdi tako kul, no. To je tak dober move mi je, no. V bistvu, ti si je res v redu. Pa pojkle dejansko zvemo, da ta park lahko spravi oba v dirko. To je ta glavna dirka, kjer zmagovalec dobi službo. To se tako sliši, to se narobe sliši. To smo že imeli v dvojki, ne? Ja, v bistvu, ja. Ampak pač dobi službo, da bo neki prevažal že spet za nekega narkomodela, ki mu je ime Braga. In tle the plot thickens, se temu reče. In potem oba zrihtata avto v enem popoldnevu, očitno. Tista montaža je zelo na hitro narejena, kjer Brane, v bistvu, kar je meni kul, vzame v bistvu 3 različne avtomobile, ki so jih zaplenili in sestavil tistega GTR-ja, Godzilla, seveda Dom pa ostane pri ameriških mišicah in že spet nekega SS-a. Pač skupaj da, meni moram reči. Jaz sam kimam, ker nimam pojma, kaj so te kratice, ki jih ti govoriš. Jaz, kar se iz filma sem spoznal, Subarujev znak na koncu, vem, da je bil en Subaru noter. Ja, in preca, ja res je. Ti, kar moraš vedeti, ta GTR Nissan, ki ga voz Brane, ne, to je avto. To si skoraj upam reči, pa tudi nisem nek velik pozvanovalec, ampak to je tako najbolj teki, napreden, hiter, tak za modificirati avto, kar jih je Japonska kadarkoli naredila, pa mogoče celo na svetu. In zato mu pravijo, to je bil včasih ta Skyline, pa GTR, tega čist ne štekam, zdaj se mu GTR reče, ampak dosti folka mu reče pač Godzilla. Ker je res, to je avto, še zdaj ga dela in še zdaj, kakor vem, je zelo impresivna mašina. No. Tako da to je treba. In potem se v bistvu že začne počas dirka, kjer pa imam eno vprašanje zate. Ja. Te GPS-i, ki jih dobijo rake, ne? Zdaj tako, Ja. ker sem gledal film, sem šel vmes prvo gledati. To je bilo iz leta 2009. In jaz mislim, da je to za leto 2009 čisto ustrezna mehanika, kako narediti neki high-tech, pa še smešen vmes, polka Brane skrene s poti, ki se mi zdi, da v unih cajtih smo bili vsi navajeni na ta preračunavam, ki se je zgodil. Zdaj, ljudje, če ne veste, včasih, če si imel Garmina ali pa Toma, kar sem jaz slomel, če si ti zapeljal, pač, to ni bilo tako, kot zdaj, ki je v Google Mapsih, ki je na telefonu, ki je vse povezan z internetom, ki ti praktično pove, kje je promet in vse ostalo, ne? Pa kva je zaprt, pa kva ne. Včasih si ti mape gor naložil, si dal noter destinacijo in pol, če si ti nekaj ali narobe zavil ali pa si hotel odpeljati, je konstantno pač ta napravca, GPS govoril, preračunavam. In pa je spet najdel pot. In ta moment se je njim zdel dost vreden, dost se jim je zdel popkultura, da so jo uporabljali za to dirko in zdaj tako, I'm here for it, pižam. Zdaj pa mene zanima, kako je bilo to weird. Ne, meni so bili te, sicer meni se zdi, da te animacije, ne, pa vse je jasno, ni ta, ampak to je glih zato, da naredijo, wow, ne, kako imajo to zrihtan in pa še tam, ko gledaš, ko so vmes eni avti, mislim, da tam, ko on nos prklop, da se dejansko avto začne bliskati, ki je tako hiter, ki ga pokaže, ampak deva govoriti, prosim, kaj
o najbolj napredni funkciji te navigacijske naprave in sicer o štarterkah. Jaz sem vedel, da što. Koliko je pa? To je pa, o moj bog, koliko slabo, to je pa. Tok neumen. Res tok neumen. Jaz sem videl tako, zakaj? A zato, ker ste imeli 3 filme, so zmeraj neke bejbe, tam govorile 3-4 zdaj. Ja, treba, to je tradicija, kultura. Ja, ampak Drag race pa tega. Tok neumen, ja, se strinjam, res. To je nepotrebno, ampak pač tako je življenje. Imamo pa še twist, poleg tega seveda, da Brane reče, pravi voznik ve, kaj ima v avtomobilu, oziroma Domen to reče. Domen, ja. Bo že zvedel, če bo treba, ampak pazi, pa un model, ki mu pol reče, kaj je Ghetto Smurf. Ja. Ki ga unta drug pokliče, unta dva se očitno med sabo pozna. Model, ki spregovori, mi dva zdaj z mojcem ima glih, ker imaš ob večerjih neki za možgane odklopati, spet greva čez Parks and Rec. Zato mi je bilo sploh, ki je bilo toliko parkov, ful smešno. Model ima isti glas kot Tom Haverford. Tako Aziz Ansari glas je prišel iz modela. Ja, ne vem, kaj misliš. Ja. Ampak je že spet, tisto, kar je meni všeč pri tej sceni, tej dirki. Pač zanimivo je zaradi tega GPS-a, zdaj mogoče že spet malo arhaično izpade, ampak okej. Ampak tisto, kar mi je kul, una dva pa se res razlomta, pa tudi ta tvoja tematika avtomobilov, ki se kotalijo, ampak že spet tako da vedeti, kje ljudje umirajo, ni dosti, da že leti, kako je bilo. Se mi zdi, da ta Fast and Furious, mislim, da cela franšiza, saj za enkrat, res ful prav dela, ker hoče ljudje umirajo. To vem, da se tako neumen sliši, ampak ne varčujejo glih s tem, da so življenja odvisna od tega dirkanja, no. Kar se mi zdi res kul, da ni sam pridite prvi na cilj, pa nek ta bullshit, ampak to je meni kul, pa ta dirka, moram reči, da, kar se mene tiče, meni je ta najbolj zanimiva. Sprav, bolj karkoli se pol dogaja v tunelih, dokaj je tako prideva, moram reči, da ta po mestu, pa to, kar se zgubi, pa ta preračunavam moment, to je meni in smešen in kul. Pa nadmorska višina, ups. On je gledal, tudi to iz unga momenta, ko si ti gledal karto, pa si rekel, se bo tle šlo, čeprav te jun vodu nazaj in nekaj pa sprašal, In pol pa, najprej je, kao prav, Brane, Domen, prezgodaj si dal nos, in pa gre in podpoln za njim in ga rukne. In tukaj pa vidimo zdaj to Branetovo dvoličnost. Tako, kot si ti prej prav izpostavil, kako v pregonu unga rukne dol iz vrat mrežnih. Pač to je isti move. Ja. To je isti move in tam je bilo kul, tukaj, ki mu je pa drug nemo naredil, pa to je pa ni fair. Ja, lej, ampak meni je všeč to, ful je dober speljan, da v bistvu Branetu film da, zdaj pa ta človek zna voziti, ampak Dom je pa še vedno, Domen je pa, ampak na koncu vemo, kdo bo zmagal. Se pravi, v bistvu Brane na nek način je boljši od Domna, ampak v bistvu ni, ker je Domen, ker ta kult, veš, je treba naprej pelati. Brane je boljši samo v reguliranih pogojih. Tako. Da se še reče, nisem vedel, smo imeli kakšna pravila, pa driftajo zdaj. To je tudi dobro, ker so daljši, ker zdaj so kar imeli malo to, kar smo videli, te boljše stvari iz Tokio drifta so pobrali ven, se pravi driftanje. Ja, pa Hana, to je treba vedeti. A ja, pa super mi je ta, ker pač Domen seveda zmaga, on dobi službo in potem pač res tako zelo mim grede Brane res douchebagov, ki snema noge žensk. Človek, ki je nedvomno naročnik na Wikifit. Ja, Larry Strong, Tako. To je. No ja, ampak ful je dober, ker mu zelo mim gredemo potakne pač drogo, zato da dejansko zgubi službo in potem valjda vzamejo Braneta noter. Kar se meni zdi kar speljano vse skupaj, tako da kar v redu. Kako se pa to zdel, ka ta Lara Croft začne direkt dom navrebati? Mislim, meni je to zelo zanimiv, zdaj, ker nam ti nič rekel, kar bi lahko rekel, če bi ti že vse gledal. Aha, a se pravi, Lara Croft očitno se znova pojavi. Počakaj. Ne vemo, lej. Gizel je ime, zdaj vidim. Ja, je važen. Wonder Woman. V glavnem. Lahko bi šlo na zelo pocen varianto, Leti je umrla, Dom bo pa zdaj, pa ni, In je, že spet to polja, ki je una čist po njemu, ki mu
z dlanmi niple masira, pa vse pa zraven, ne, in pa ve, da ima mrtvo bivšo tam, živijo, in on reče, ne, kaj je nastavljen, tako je nastavljen, da, a veš, ja, zdaj grem v smrt, zdaj bo, ne, lahko bi in ni. Tukaj dam še en plusak tam v stolpec z ocenami za, ne vem, etično načelnost. To je že spet nekaj, kar naredi zadevo več kot neka BC produkcija. Veš, pa sploh mi je všeč, ki tam, kašli so pa te ženske všeč, pa ful nekaj opisuje, puna to, that sounds nothing like me, pa on tako, exactly. Bam! Tam si prav slišal, že spet. Bam! Ja, točno to. Miami Vice, točno to. Ne, Miami Vice. CSI Miami. CSI. Tako da ja, no, pa je pa tista žurka, kjer že spet je ta nek blagovna znamka korone, spet, korona, prijatelj, ti ne veš, kam to pelje. V glavnem, ne, res meni je smešen, bogi ta per, že spet, enkrat ga moram si nabaviti zdajle. Pa kako ga pije model? Kako ga pije, stisne noter, tako flašo, ki bi jo hotel zadaviti in tako, kada bi skrival, kaoš, nam vice, da imam flašo v roki. Ja, to je res. Pa sam oponašam trobento. Pa pogavta ga, to je... No in Brane seveda, ne, ki je imel tam na voljo razvratali vrata, ne, pa je izbral pol vrata v zgornje nadstropje in videl, da sta tam dve osebi, zrihta prsne odtise, ne, in jih da, in oni, ja, po vseh agencijah, ampak oni bojo to ročno, tam na neki točki pa kar rečejo, da morajo vse ročno uploadati. Ja, skenirati. Ali neki tako je. Ja. Je zato, da da izgovor, da bo prišel faks na konc. Ja. Leta 2009, treba je vedeti, da leta 2009, ne vem, iPhone je že bil zunaj. Faks, okej. Fair point. Ja. In dobi klic, da mora na prevoz. In grejo, in zdaj pa Brane ima kar srečo, ne? Ker če bi imel tak avto v enki, ki je bil, ali v dvojki, kje sem imel, ki je bil skozi celo mašino, v dvojki, je bil GPS, sledilnik v vsej mašini in povsod, da je tukaj zdaj samo en gadgetek, ki ga spul ven. Drugače bi ga kar nasrkal. Res je, pa Kleme je pa neki zelo zmotil. Oni pač dajo avtomobile v šlepar, FBI seveda zgubi signal, ampak valjda se on šlepar tam ven odpele. Ja! FBI pa gleda bajto. Jaz sem gor je pisal pohištvo. Ja, okej. Ja, mislim, že, treba vse, gor je pisal pohištvo, ja. No, kaj bojo zdaj, ja. Mislim, zdaj ne vem, mogoče stane rab en nov taburejček, nek so mu mačke raztrgale, ta starga, ne, in bo rekel, grem jaz lahko za njimi, bo rekel, ne, stane, tle vstan, ne, mi čakamo une z avtomobili pa drogo, da ja ne vidiš, stov je gor na risek, kaj stav. Logično. Se upravičujem, imaš prav, pohištvo je gor pisal, to je to. To je res. Kar slabo. Okay. No, pa prvič grejo čez tunele pol, ne? In tam se tudi prvič pojavi ta Feniks, ne? Mislim, ne prvič ga dom vid, ne? In je že težava, kako, mislim, zdaj tako, te tuneli so meni cool fora, pač droge čez mejo, tunel, okej. Ampak moram pa reči, da mi niso to, če pogledaš ta prvo sceno z unim tovornakom, ne, pa iguano, pa potem to tuno GPS dirko, so mi pa te tuneli tako, malo okej. Isto je, pač dve fore lahko narediš in potem je konc. Jaz sem čakal, zdaj, ker smo imeli toliko taljenje skozi, ne, jaz sem pričakoval, da bojo uleteli netopirji, tako kot v Mario Kartu. Mario Majna, kjer Majn, od koga je že. Ne? Bač, jaz sem pričakoval, da bojo netopirčki uleteli in se bojo mogli pol mal jim umikati, ampak ni. Se strinjam, ja, mogoče, da je cool, ampak tle mislim, da te tuneli predvsem cool pa zaradi zaključnega, ne, kako on naslepo najde in kako tam navigira, ampak tukaj, ne, če gremo zdaj nazaj do Feniksa, ne, zdaj, a si opazil njegov tatu? Ne. Okay, na roki se vidi, da ima Feniksa. Aha, okay. Ne, na vratu ima srp, kladivo pa petokrako. Sorry, to sem pa videl, to sem model. Kaj je to? Bizarno, kaj ja. To? Odkdaj Kordiš igral hitrih in drznih? To je bilo res ujel. Jaz sem tudi tako bil, kašen, ko ne.
Pa sem, Južna Amerika, sploh nisem si znal, tega si pa res nisem znal povezati. Ja, lej, to je ta sistemska propaganda hollywoodska. Ja, to je mogoče res. Kapitalizem je... je edina stvar, ki obstaja, tako da je, očitno. Ja. In pa je treba demonizirati. Ampak, in kaj je, ne? Komunisti so pusi, ki furajo nitrometh, to je sporočilo. To je sporočilo tega filma, dejstvo. Ja, dejstvo. No, ampak pol je pa nitro končno uporabljen že spet na nov način, ne? S Firezeichom. Ja, v bistvu, ja. To je stvar, ki jo zdaj ne mogo narediti, zato ima tako star avto. Ja, mogoče res, ja, da sploh ima to stvar, ja. To je res. Zato sem pa res po gruntu, zdaj v novejših avtomobilih še zmeraj obstajajo te 12-voltne vtičence, ne? Ampak ja, ni več tega za čik pržgati, ampak je samo 12-voltna vtičenca. Veš, ko sem pokrovček ima čez, kar sem zdaj tako, ja, valjda, tudi avtomobilska industrija je obupala na čiki, končno, očitno. V glavnem, veš, tako kot na avionih, ki je še vedno una lučka, neka dit, ki je tako, kdo bo kadil na avionu, več kdo, ampak le. To veš ne, zakaj imaš še zmer pepelnike na avionu na skretih? Zakaj? Zakaj jih niso odstranili? Zato, ker če se pa zgodi, da slučajno kdo pržge, je pepelnik najbolj varen kraj, kamor pol da ugasne oči, da ne bi do kakšne štale prišlo. Zanimivo. Ali pa da ne bi goreč čik kaj naredil. Ja, štekam, ja. Lepa, okej. Poslušalke in poslušalci glav se vsakič znova izobrazi. Vedno nekaj izveš. To je dejstvo. Ja, to je to. A res, a tega niste vedeli? No, pa, ko avtomobili eksplodirajo, všeč mi je še un moment, ko Domen reče, I'm gonna love what happens next, ali I'm gonna enjoy what happens next. Ti si je to pomotko, kva. In pa tam res vsi avtomobili eksplodirajo, pač take življenje, ker je to film. Pa zelo, že spet mim grede dom na Avstralijo, Harvard in to trzne mesta. Ti si je to bizarno. Tako res bizarno. S tem modelkom vstal mašino z eno roko. Ja, to je res, ja. In pa pobegne ta v unmu Hammerju in moram reči, da že spet je, kako iz dvojke, ne, že spet se nekaj kao skriva v temu, kako se te avto odvaža policija. Parkirišče za zasežene avtomobile. Tako, ja, kjer so pa to kar res avtomobili, ne jahte. Tako kot v dvojki. Ampak to mi je kar huda fora, da v bistvu vso uno drogo tam pustita. Pa avto si mi dolžen. Ja. Evo, zdaj so si bot. Ja, in mu da impreco, ki je bila že hatchback, se pravi, ni bila una, ki je bila limuzina impreca, ampak je bila že ta, ki je pač ima jajčak, ne. To je ta Subaru, pižamc. Ne vem. Okay, ne vem. Pač ne vem. To je impreca. Pač zelo... Imprece so legendarni rally avtomobili. V glavnem, zdaj pa ima naprej. Zakaj bi se o avtomobilih pogovarjali pri hitrih in drznih? Vse so sam hitri in drzni, a ne? Ja, točno to. Aha, Dajmo se raje o pepelnikih na avionu. Tako. Maja, ne, v bistvu pol, zakrpa, to je mogoče močna beseda, domna, ne, dejansko ga pač zrihta in pol kleje pa ta twist, ki se mi zdi dosti super, da že spet malo antagonizma naredi med njima, ne, kjer se nekako zve, da je v bistvu Brane furov leti, da je Zanga v bistvu počela to, ker je leti do njega prišla, kar je zelo ključen podatek, ne. Se pravi, še dodaten twist pol, ne? Tako, leti do njega prišla, da ti bom pomagala z Brago, če pol ti opereš Domna, ne, da Domen lahko domov pride. Ne. In to se mi zdi pa res huda, tako za motivacijo, pa to klepa nam več rekel, da je pocen ali pa plitvo, ne. To se mi zdi pa kul, ker imaš na začetku Domen reče, vsi mene bojo dohiteli, ne bodite z mano, tam mi da denar, pa križ, pa gre. Pa v bistvu ga nazaj pripelje njegova odločitev, ne. To se mi zdi okej. To se mi zdi res dobro. Tako da klej bom pač slošal. Ja, in ona je dobesedno umrla za družino. Ja, in tisto, kar je meni kul, tukaj si upam reči, da to je pa dober. Ne sam v svetu hitrih in drznih, ne, ampak to je pa meni legit storytelling, se temu reče. No? Pa spet imamo retcon, ne? Spet prav, Domna sem izpustil, ker sem ga tisti trenutek cenil bolj kot samega sebe. Ne? Spet nič o Romanu. Tako da... Ti si res, okej. Ne bom.
pojmo naprej, ne smem, v glavnem. Okay, FBI hoče pošiljko Brane predlaga, da z njo izbezejo Brago na plano, ja. Ampak pogoj pa je, da izpustijo Domna. Okay, bomo in pride do izmenjave. In zdaj ta, kje je droga? Droga bo, ko pride Braga. Braga pride, droge ni. Ampak ne pride samo Braga, pride tudi slika pravega Brage. Po faksu. Ja. In zdaj jaz bom rekel, meni se je zdel, da je nek twist. Ne? Aha, okay. Ampak jaz sem pričakoval, da je ona mogoče. Da Wonder Woman. Že sem jaz njo v živo videl. Jaz sem Gal Gadot v živo videl. Ja, res. Ne povej, prosim. Ne povej. Na enem eventu, to se bo toliko duši slišal, ampak na eventu... Ne morem, ki sem preveč grozen. Ne, začel si že. Povej, kje je bil event? Kraj? V Parizu. V Parizu? Kaj je bilo? Kakšna tehnološka stvar? Filmska, zabavna industrija? Tehnološka stvar. Koliko vas je bilo v prostoru? 5 ali 1000? Velik, zelo velik. Ampak je bila na odru. Pa se pa kar pohval, ker se redko kdo lahko s tem pohvali. Bila je na odru, milijon nas je bilo tam, videl sem Gal Gadot živo. Tako bom rekel, pa jaz sem visok, tako da res sem jo videl, ni mi Ben zastiral pogleda. Da je mogoče tudi ona tebe videla, ker si štrlel iz množice. Ne, ni me, verjam. Ampak bom rekel na 30 metrov, 30 metrov si pa bom reči. Dobar. Tako da nekaj je, ne. V glavnem, hvala, ker si z nami delil to resnično zabavno anekdoto iz svojega zasebnega življenja. Oni rečejo, spet so FBI-ovci so prehitrih prstov, gremo. Ne, nimamo še slike, oni potrdil, gremo in takoj, ko napadajo, da ima unga v sivi obleki, in tako unadva tudi že pogruntata, Brane pa Domanček, tip se je malo zaciklal, kaj je, in ni, in takrat pa Braga, potem, who's the real Braga, reče Feniksu, povoz ga. Ja. Tle je zanimivo, da potem Domen dejansko reši moja prijateljico, Gal Gadot. Pač jo reši, kar že spet je meni cool, da ni toliko za lase prevlečen, zakaj ima pol ona pomaga. Se mi zdi, da tako, na ta način se zgodba že spet ful dobro sestavlja. Pa še to sem hotel reči, tako je, tudi v dvojki, se v bistvu zgodba dosti dobro sestavlja. To so se že takrat pogovarjali, da v bistvu tako, ampak se vidi, kakšna je razlika, če so dialogi malo boljši, pa malo lep speljana zgodba, tako tudi zmonteran malo boljša, da koliko to lahko naredi pri filmu, ker se mi zdi, da bi lahko ta film tudi bil isto pocen, kot dvojka, pa v bistvu ni, je dosti boljš, kar se mene tiče. Ampak to bo na koncu govorila, ampak to se mi je že spet za ta cool moment, zakaj mu ona pomaga, pa taralano. Moram reči, da tisto, kar je meni še bilo zelo zanimivo, je ta človek, ki ni Braga, zelo dobro odigra, ker tam jih tako gleda, se mi verjamete, a ne, pa tako ful pogleduje. Zdaj smo zmenjeni, kaj zdaj? Tako zelo očitno ponavlja, tako, ti nisi Braga. Tako, okej. Ampak noč in pol se res ta cel kažin zgodi. Pa je pa True Detective moment. Zakaj pa True Detective moment? Ja, time is a flat circle, spet Brane ta suspendirajo, kaj je spustil Domna. Ja, mislim, že spet meni čist legitimno speljano, kako Brane zmeram bolj ratuje ne FBI-ovc. Veš kaj pa še moramo omeniti, tukaj noter nekje se zgodi, ki mu v bistvu Domen reče, a ti res verjameš, da bo mene na mer postil. Ja. Tako, se mi zdi, dobra fora mi je, da v bistvu, meni se zdi, da je to tisto, kar v bistvu Braneta zdaj zlomi, da reče, greja po Brago, jaz imam dosti teh policajev, ampak se mi zdi, da tisto, kar ga dejansko nekako prevaga, saj na tej točki, je to, kada bi Domna res spustil, čeprav pol, je v bistvu tak mini twist, ko v bistvu Domen, ka Brago dobita tam v uni cerkvi, pa ta res nepotrebna scena, kjer Braga daje denar duhovniku, da kaj zvemo, da je pa res vse mogočen tam dol, ker ima denar, tako brez veze. Mi je pa cool, da uni njegovi telesni stražari, da eden pogrunta, ti pa že nekam dolg molaš, polka ga ona dva grabta, ti se mi je zdaj tako zanimiv. No, ampak to sem hotel reči, da ko v bistvu Domen reče,
ne bom te ubil, zato gremo pa mi čez mejo, ne, in tako je Brane, ok, dejansko ga bomo areterali, pa politik, pa tudi to je zelo dobro speljan, kad on reče, ampak Feniks je pa moj, a ne. Ja. Da Feniksa pa ne bomo spustili. Ne? V bistvu se ful se dobro zgodi, ker Doman v bistvu verjame, ok, dajmo Brago prepeljati, če me bojo pol res na mir pustili, tako kot so obljubili. Veš, in hkrati Brane na drugi strani, ti boš v bistvu fentu Feniksa, ne? In jaz sem ok s tem. Ja. Tako dobro se mi združta te dve niti. No? In pol se zgodijo tuneli part 2. Ne? In tukaj model gre res na slepo, ker predor je tam zaprt. Ja. Ne? Tam je neki čez, da se ne vidi, in model na slepo ve, on se je po noč vozil ja. V koloni za drugimi in on ima tako kot čebele, a veš te čebele, ki čutijo te magnetne silnice in potem ne najde in tudi noter pa v tunelu nekaj, ki je kao koncu, ne, zdaj si ga pa nasrkal prijateljček, pa ne, tukaj le bom zdaj levo in gre skosne in je tako. Mene sam zanima, kjer meto najraj nabira, no? A je to hoja ali je akacija ali je mogoče cvetlični met, ker tudi avti njegovi brenčijo, ne? Tako da to je to, Brane je čebela, confirmed. Sam to je res dober point, zato ker oni so bili tam v konvoju po noč, vse je v pesku, on pa tisti pač najde iz prv, to je res tako, kar zelo dobra poanta. To si dal zapiske, samo to me, ker Feniks uleti pa kar enega svojega potamanja, tako lahko nekaj streljati na človeka, ki ga rešujemo. Tisti mi je tak dober moment, no, tako ne, se je res zabavno. Doman je pa tudi ostrostrelc. On tako ven, puf, natančno zuno šrotarco gre eno, drugega, direkt v gume, tako, to je mojstersko, to je, jaz ga sumam, da nima mogoče on kakšnega tega combat treninga, ne? Da so ga kdaj trenirali za ostrostrelca. Nikoli ne veš, pižamc, nikoli ne veš. In tukaj bi jaz, če smem, izpostavil dva prizora iz te dirke, ki sta mi bila tako res huda. Zdaj, prvi je ta zaključek Branetovega bega, ki prebije steno, ne, in unga nasadi in se zakotali, ustane to. Ja. Najvišja točka tega filma, tako še višja kauna cesta, na katero je Brane zalutal. Povej. Ali pa gora, z katere je dol šel tovornjak, in sicer to, kad Doman, ki vidi, da je pred njim stena, odtrga sosednjem avtu vrata, skoč v drug avto, unga butne ven, odpele naprej. Sorry, tukaj pa, to jaz hočem od hitrih in drznih. Scene, za katere se vidi, da v resničnosti niso mogoče, da imamo navito resničnost na 11 in si rečeš, to je to. Daj me preseneti, kaj ne pričakuješ, a res so to šli narediti in to je. In tukaj zdaj vidimo dejansko. Jaz mislim, da se bo čez 3-4 dele izkazali, da je Doman v resnici neko starodavno sumersko božanstvo, no, ki živi na zemlji že toliko časa. Mislim, da drugače tudi to, kako ujame, ne, tisti in vse, to je to. Jaz mislim, Fast and Furious 8, zapiši dol, Doman se izkaže, da je sumersko božanstvo. Ne bom nič rekel. Glavno. Kaj imam prav, kaj sem vedel. Ne, nimaš prav, ne motiš se pa dosti, tako bom rekel. Glavno. Ne, nimaš prav, ne. Tako bom rekel, bolj je res, da nimaš prav, ampak ne morem ti pa tudi reči, da, glavno, peva naprej, škaj me je kul. Kaj on preskoč, tisti, ne vem zakaj so sicer tam une jeklenke, ne, ki potem povzročijo eksplozijo, ampak dejansko se jih vidi že v prvič, ki grejo čez tunele, so bile tam. Tako da to so bile take čekove jeklenke, ne. Dejansko se jih vidno, tako da to je bilo kul. Pa moram reči, da tudi me je to kar highlight, no. To je res super. Pa tiskar je na konc, ne, Feniks pač tam uleti, vidi Brago, vidi Braneta, ki je čist bogi in bo zdaj pač Braneta v strelu in pa kar se zgodi, in ti si to zapiskam, ampak meni se to zdi ful pomembno, da ko se Doman pač pride in se zaleti v Feniksa, ne, dejansko Brane ga prime za nogo, da se ne more omakniti, ne. Kar tehnično pomeni, da sta ga skupaj fentala, ne. A veš? Ja. Ampak pa pogleda, je pa tako
Brane 5 metrov stran. Ja, ti si je malo več, se strinjam, ampak mogoče je odskočil, ne vem, lej, so sen. Ja, tako, jaz tudi a ti tudi ponavadi odskočiš, ko ležiš na boku, poškodovan, ampak ko imaš tako močne trebušnjake, da pa še ta prsno mišico malo napneš, da se kar odbiješ, da se žabica. Ja. Čebela je, odletuje, evo, lej, to je to, še en dokaz, čebela je. Tvoja teorija spet drži vodo v glavu. Ja, pa ful mi je všeč ta moment, ko so že spet neki zlomljeni, policija prihaja in pa res dom reče, jaz sem dost manj, pač dost manj. Pa tudi dejansko mogoče verjame Branetu, da ker so sta dostavila Brago, bojo oprali ga, njegovo ime in bo lahko živel svoje življenje. Ne? Ampak, čakaj, imamo še dobavcivanje, ker to moraš zmeri, pač tudi, ker si poškodovan, moraš še en one-liner imeti, ker reče, Brane, da povej prznaj. Če ti ne bi goljufal, bi jaz zmagal v unidirki, in doma reče, zgleda si se res močno udaril. Tak Bruce Willis moment je to totalno. Ja, ampak smešna šala, bi jaz rekel, in dobro odigrana šala. Sam to bom rekel. In v kontekstu not, ni nasila utlačena noter. Ja, res je. Pa sodišče in valjda sodnik reče, čeprav si zdaj pomagal celo življenje, si pa bil slab človek, 25 do smrti, to ima te ameriški sistem, in vsi ogorčeni, in tam vidiš, Brane samo stane in gre, in rabaš še kaj vedeti, a je koga presenetil, ko se avtobus dom napelje v zapor in se pojavijo 3 avtomobili. A je koga presenetil po unem odhodu? Mene je presenetilo. A res? Mene je presenetilo, a veš, kaj me je presenetilo? To, kaj? Da sta uvozila pocen delovno silo iz Dominikanske republike. Ja, da sta una dva modela, ja, se res je, una dva modela. Ja, una dva. Mislim, kaj sta ona dva? Ona dva sta, kaj je že bil un model, ki so iz enke, kaj je že bil un človek, ki je bil noter res sam zaradi scenarija, ki so ga pol tako pozdravili, a je bil Vince, kako je bilo že, Vince je... Ja, pač... Zdaj sem nam spomnil imena od človeka, ampak on, ki je bil nepomemben, ampak je bil noter sam zato, da je lahko na koncu odpeljal. Zato sta te dva modela zdaj, se mi zdi, tako... Ampak ja, mislim, zelo mi je všeč, ker se malo že spet poigra iz teh predpostavk, veš, tako kot resmo fake Braga res gleda, kot te drag lordi v vseh ostalih filmih. Isto je kleta scena, dom se pelje z telim zaporniškim avtobusom. In če ta kader ne bi bil tako dolg, bi bil lahko čisto ok zaključek filma, pa bi v naslednjem filmu šele ga recimo rešili, tako se pa takoj 3 avti, že spet je mal callback na prvo sceno tega filma, pa na prvo sceno, pa zadnjo sceno prvega filma. V redu zaključena celota. No? Ampak jaz pričakujem. Ja. Moja napoved za 5. del, ne vem, ampak jaz napovedujem, da se, čeprav si zdaj ti nekaj, jaz napovedujem, da bomo videli, kako ga reši. To je to. To pa ne vem, kam bomo šli, ampak tukaj je pa Brian has completely crossed to the dark side, čeprav ta temna stran ni temna stran, ampak je sam, kako bi človek rekel, stran, na kateri si ljudje nabijajo Taylor Swift in komad vigilante shit. Tako. V glavnem, Pižans, prišla sva do momenta resnice, trenutka resnice, ocene, najprej ti, potem jaz. Kam? Poglej v najne zapiske. Na koncu pa še Harbovo, da vidva, kaj je napisal. Na koncu pa še Harbovo. Ja, zdaj, če smo dali 8, jaz sem tudi dal kar 8, enki, ker se mi zdi, da je na nivoju z enko. Okay. Ker se mi zdi, mogoče meni celo ljubša. Oziroma ne. Veš, kaj je fora? Povej. Ne, da je Tokyo Drift mi spremen na 5, prosim lepo. Zdaj imamo že to. Ja. Tem damo pa 7 iz povsem preprostega razloga. Čeprav smo dali tam na začetku 11, ko pa plus točke, še pa vse, ni Braneta in v tem filmu ni nobenega reperja v govorečih vlogah. Tako da evo za to. Če ne bi bilo 8, ampak sorry, niste parpelali nazaj Ludakrisa, tako da pod nosom se obrište za 8. Pa misliš, da ni Romana, to si hotel reči. Ker rekel si, ni Braneta. Ja, ne, Roman. Za me sta ona dva eno, veš, sploh ne vem, kako lahko obstajate en brez drugega. Lepa, najsaj. Rom Brane. Ok, zdaj pa, ker si me, jaz bom pa tako rekel, jaz tudi ne bi dal 8, tako kot sem jo dal enki, ne bi dal, samo zaradi tega,
ker te tuneli so mi tako, so. No? Tuneli so mi malo premal, mi je pa zanimiva ta tvoja taktika, bom pa jaz isto naredil. Jaz bom dal Tokio, si bom dal iz 7 na 6, pa se bom kar strinjal s tabo, da tole si 7 zasluži. No? Tako da klesva pa že spet sva zelo sklejena. No? Ja, tudi 7 z moje strani. Zdaj pa pogleda, kaj pravi najn prijatelj Igor Harp iz podcasta Obot, preden je bil član podcasta Obot. Lejte. Kot obljublja slogan 4. dela Hitrih in drznih, nov model, originalni deli, gre za vrnitev k osnovam. Tako izvirno zasedbo srečamo 6 let po dogodkih iz prvega filma. Dominik in Leti, sedaj se kašna opis filma, je to originalni imena uporablja, sedaj vodita novo tolpo, ki ugrablja tovornjaka v Dominikanski republiki. In ravno tako kot na začetku prvega dela smo takoj priča izjemnemu dirkaškemu spektaklu. Zgodba se nato premakne v Los Angeles, kjer Brian, sedaj kot FBI-ov agent peš, preko streh po Bornovsko lovi nevarnega zločinca. Seveda mora kmalu sesti za volan sfriziranega avta in tekmovati z Dominikom. Z izjemo teh ključnih scen se zgodba dovolj razlikuje od prvega dela, da ne gre za neposredno predelavo, vendar pa vključuje precej umirjenih delov, ki nekoliko preveč upočasnijo dogajanje. Zdaj tukaj bom sam povedal, to mi je debeska prav, ker na začetku prva stvar, ki jo vidiš, je napis producentov Original Film, piše. Ja. Prva stvar je Original Film. Posnetki filmskih vragolij, esenca tega filma, so večinoma spektakularni, a vseeno niso ravno vizualni presežek, sploh podvojeno dirkanje skozi tunel. Strinjata se. Ja, Igra celotne zasedbe je nad standardom akcijskih filmov, sploh pa njihovih četrtih delov, ja. Pri čemer se najbolj skaže Walker, čeprav je Diesel prvak v enostavčnih odgovorih. Hitri in drzni 4 bo nedvomno prevzel navdušence nad avtomobili in Vinom Dieselom, vseeno pa se ne bo zapisal v zgodovino kot prelomnica žanra, ocena 3 od 5, prvič objavljeno v vikendu aprila 2009. Izjemna recenzija, Igor Harp, sam to bom rekel. Prišla smo do konca, ljudje, pridite na Discord, marca bova na Gradu, bojo glave na Gradu z Nikom Škrlecom, pa pejte si pogledat karte, mislim, da nekih je še, tako da si rezervirate lahko vse skupaj. In pa čaki, Tomo, to z tebe smo že v Fejmičih, to smo že omenili. Lahko sam rečem, Marčetič je zdaj imel ful pogor, jaz nisem vedel, da je model igre delal v Flashu. Ja, igre v Flashu. Da je nekaj okoli hodil, tako da to sem zvedel, ne samo v glavah, tudi kje drugje slišiš kakšne nove stvari. Tako da, ja, pa vsi, ki nas sprašujete tam pač zaradi The Last of Us, poslušajte zdaj Obot, imate najinžegen. Tako, ja. Ne, kar dajte. Nehajte poslušati glave, začnite poslušati Obot. Rabijo vsakega poslušalca. Hvala, ker naj poslušate. Ne pozabite še na aparatus.si poševnica podpri. Res ful hvala vsem, ki ste že poklikali, pa hvala vsem, ki boste. Brez tega res ne bova tega delala, tako da ful hvala. Pa ne pozabite, koliko kadrov sklopke je v Fast and Furious oziroma Hitri in drzni 4. Tako, dobite podpisano knjigo od Pižamca in pa še enkrat še imam ljudi, Tadej, Anja in Klemen. Prosim vas, kaj Boga. Vsi drugi podcasti se zahvaljujejo ljudem, ki jih podpirajo, mi jih še imamo. Glave, resnično, samo svoji. Ja, prosim, prevečljite se na ta nov sistem. Najlepša hvala. Anže reče adio. Adio. Adio.